Strunjan je vsako leto prizorišče tradicionalnega praznika kakijev. Strunjanska dolina se ponaša z največjim deležem nasadov kakijev na območju Slovenije. Blagodejna klima in rodovitna tla zagotavljajo optimalne pridelke. Organizator prireditve, Turistično društvo Solinar, s pestrim programom poskrbi za promocijo in oplemenitenje tega božjega sadeža. Prireditev se je pričela v petek s slovesno otvoritvijo, kjer so slavnostni govorci poudarili pomen praznika tako na lokalni kot na nacionalni ravni. Pride in odide, zgodijo se krize, eno pa je gotovo. Pravi, zadnji dve leti tudi ekološko pridelani kaki raste samo pri nas v Strunjanu. Povabim vas vsaj ta vikend na jezer tega čudovitega sadeža, polnega vitaminov in zdravja in sonca, tega mediteranskega sadeža, ki mu rečemo kaki in ki veliko ljudi v Sloveniji sploh še ne pozna, kaj še le kdo v Evropi. Tradicionalne prireditve se radi udeležujejo obiskovalci bližnjih krajev. Ta praznik se mi zdi izjemnega pomena. Prvič zato, ker te krajane poveže ob nekem skupnem prijetnem dogodku in se mi zdi zelo lepo, da že spomladi strnejo sile, ko je praznik artičok, že takrat nekako povežejo ljudi in naravnajo. Leto se mi zdi pa tudi še posebej pomembno, da so se soline aktivno vključile. Vem, da so že tudi prej sodelovali, ampak letos imajo obnovljene hiške in se mi zdi, da s tem bogatijo eden drugega. Smo zelo veseli, da prihajamo sem vsako leto. Radi imamo domačine, ki so zelo gostoljubni, kaki so fantastični, tako da se zmeri 9. november, bom rekla tako, na koledarju napišemo, to je dan, ko moramo biti v Strunjanu, probati proštato, potem sladoled, kakive dobrote, marmelade, vse, kar se da probati z kakija. Vedno večjo odmevnost pa je moč opaziti predvsem pri obiskovalcih z notranjosti Slovenije. Leto smo prvič. Odkot ste? Brežice. Iz juga države. In kaki so vas privabili sem v Strunjan? Ja, kaki so me privabili v Strunjan, pa tudi zaradi tega, ker imamo nekaj zemlje in razmišljamo tudi o nasadu kakija. Danes smo prišli na praznik kakija, prihajamo iz Kranja, smo prvič na prazniku kakija. Sicer smo prišli tudi v petek že pogledati, zanimivo se nam zdi, kar predstavljajo. Prireditev je spremljal bogat glasbeni program. Moja mate, kljuha kafe, samo sikorja, samo sikorja, moja mate, kljuha kafe, samo sikorja, samo Obiskovalci so imeli možnost poskusiti in kupiti kakijeve dobrote. Kateri recept pa je najbolj enostaven? Ja, najbolj enostaven je to, da si ga operemo in ga pojemo. Prav? Nobenih smutijev? Za uspešnost praznika je odgovoren predvsem aktiv žena iz Turističnega društva Solinar. Letos je že 13. praznik, se pravi 13 let nazaj pravzaprav nihče tega sadeža ni dobro poznal. In zdaj vidimo pri obisku tega praznika v teh treh dneh, koliko smo ga približili ljudem in to je bil naš cilj in naša želja tudi za naprej. Mnogo ljudi se je zbralo na nedeljski maši. Notranjosti reči, prosim,
hvala, rad te imam, odpusti, oprosti. Ne mislim samo na se, ampak na vsakega človeka. Največja zasluga za promocijo tega zdravega sadeža pa gre nedvomno predsedniku turističnega društva Solinar. Drugi teden v novembru moramo priti v Strunjano po kakije, ker proizvajamo kakije, ekološke kakije, so res ekološke, ekološke in zato delamo tudi ta praznik in smo nadaljujemo s praznikom, zato ker smo ugotovili, da ljudje iz notranjosti so razumeli že, da treba to kupiti v Strunjano ta sadež. Zakaj je kaki božja hrana? Zato, ker so ga jedli tudi bogovi. Praznik kakijev se vrača naslednjo jesen, ko bo Strunjan ponovno odet v živo oranžno barvo.